Se boste pomerili Bržej, Zeleni ter Alovar Betinci na igrišču 2, na vaši desni strani pa Mura Črni ter Ormož. Še za, začetni pozdrav in za dobrih par sekund bomo slišali Sodniški žvižg. Srečno ekipe! Na igrišču že vidimo, da se ogrevajo cirkulane, dobrodošli. Optika Jureš v Ljutomeru in Murski Soboti. Promet na Radiu Maxi. Nič 80, 22, 55. In začetek. Starši, športno navijanje. Ker vas vabim, da nagradite vsako dobro potezo, tako vaši kot nasprotnikov pod narekovajem. Slovenske ulice, ulice Štefana Kovača, med 17 urov, konca kompetenta lokalnih čustva. Tornjaki mirujejo, danes to naročuje, nič 80, 22, 55. Radio Maxi. Delevanje prvo današnje obvestila, med drugim vas obveščamo o javnem pozivu delodajalcem v Ljutomeru. Prav tako bomo iskali programo servisni center No Ljutomer in Sikaluzo, še posebej danes ponedelja in se tam veliko zanimivega dogaja. Pojajo nam Alenka Godec, Lady Antebellum in tu so in o štreku Radio Maxi. Tvoji najljubši hiti. In prvi zavetek, Alovar Betinci, zelo lep zavetek iz prostega strela. In lepo obramba vratarja Ormoža. Ker danes pričakujemo temperaturo okrog 30 stopinj. In nevarna priložnost igralcev Ormoža. Ter seveda vnos tekočin. Hkrati naj vas spomnim, da je naš šank odprt, kjer dobite od A do Ž. Ekipe iz skupine B,
Pane, YouTube, Slatna Sparta, da se začnete z ogrevanjem.